Tako je slišati glasba zaigrana na miniaturnih orglicah. Zanimanje za to glasbilo med mladimi sicer je, a težava je, ker ni programa za poučevanje tega glasbila v glasbenih šolah. Že več kot 10 let so tako v okviru Mokronoškega festivala Ah, te orglice razmišljali o pripravi literature. Zato sem jaz enostavno ne bil tega dosti in sva s hčerko Urško pripravila en priročnik, kjer se ta priročnik vsebuje, to je prvi vrste vrste na slovenskem, v bistvu in vsebuje 30 ljudskih, otroških in poznanih melodij. Mislim, da moramo po korakih začenjati, tako da bi nekje potem res to malo ustno ali žepno glasbilo dobilo nekje eno tako veljavo in da bi se uveljavilo tako pri odraslih kot pri mlajših. Na tečaju se učijo igranja preprostih melodij. Brez kakšnih višajev, nižajev, s polnimi toni in v 2 oktavah, ki jih te orglice zobsegajo. Orglice so sicer aerofono glasbilo, kar pomeni, da jih poganja zrak. Tukaj so pa pljuča, ne? In v orglice dejansko dihamo. Tako da orglice igramo z vdihom in izdihom.